prihajamo vse na tretji dirki za dirkača meseca oktober in pa štart se je pričel. Tukaj napaka pri štartu s Klement Primožičem, kajti prehitro je štartal in s tem ga je igra upočasnila. Sedaj se nahajamo v prvem novinku, nekaj gneča in prerivanja. In tukaj vidimo, da je Pinter z prvega pozicije tudi obdržal to mesto. Za njim je Daniel Vehap, na tretje mesto Mitja Županek. V prvem krogu je bila kar velika gneča kot vedno, kajti vozila so en ob drugi. Tukaj sedaj vidimo iz napako Danja Marakoviče z samim dotikom Marcelom Skerlovnikom. Tako je izgubil en prostor in pa tudi Darinko se je postavil ob bok. Ampak Dan je odlično opravil svojo nalogo in prišel nazaj pred Darinko. Na prvem mestu še vedno Pintar, na drugem Vehap, na tretjem Županek, četrti Primožič, peti Anže Horvat, šesti Mitja Čepint, Marcel Skerlovnik, Dani Marakovič in pa Darinko Skerlovnik. Prihajamo že v drugi krog. Prvi ovinek, ki je zelo oster in vidimo tukaj, da je bil predolg Dani Marakovič, tako je padel oziroma vseeno je obdržal še v tem trenutku osmo mesto. Čist za petami mu je Darinko. Avti zelo drsijo, dirkači vozijo vozila Toyota Supre letnika 2002. To so serijska vozila in imajo namaščene sport hard gume. Sedaj je prišel mimo Danija Darinko. Tako je prišel sedaj na osmo mesto. Prvi pa še vedno Pintar, ki že povečuje svoje mesto. In pa Anže Horvat se odlično izstrelil tudi iz štarta in v... Sedaj smo v drugem krogu in že prišel iz zadnjega štartnega pozicije, ki je štartal na peto mesto. Tu smo v zadnji šikani pred zadnjim ovinkom. In tukaj vidimo se, da je že Anže Horvat napada Primožiča in prehod v zadnji desni ovinek na štartno ciljno ravnino. Tako je sedaj že Anže na četrtem mestu. Tu tudi vidimo navor teh Toyot, kako je tudi Marcela zadek odnesel. Sedaj pa Primožič pripravlja napada na Anžeta, ampak Anže boljši pri zaviranju, bolj pozno zavira, ampak rahlo predolg. Ali bo sedaj imel Primož? Ni. Primož ni bil zadost blizu, da bi lahko izkoristil napako Anžeta. Pinter še vedno prvi, Daniel drugi na tretjem mestu. Ja, Mitja Županek ima neko kazen, Anže je takoj priključil tudi Mitja drsi, sedaj ima že veliko možnost, ker bo sedaj Mitja Županek tako je zbijal ta penalti in že je takoj prišel na tretje mesto in že sledi Danielu. Tudi Primožič se je priključil po tem zbijanju penalti Županeku in sedaj da vidimo, kdo bo boljši v tej šikani. Tukaj je vseeno Mitja obdržal svoje četrto mesto, ampak tih za njim je tudi Primožič. Še en napad Primožiča. Da vidimo sedaj, kateri bi imel boljši izhod iz tega zadnjega ovinka. Primožič čist na zadku Županeka. Gre za vetrija in sedaj visno, kdo bo boljši zaviral na koncu ciljne ravnine. Ja, Primožič je v tem primeru na notranji strani, sedaj je pospeševanje z tega ovinka in Primožič je prišel pred Mitjo. Tako je sedaj četrti Primožič in Mitja
županek na petem mestu. Še vedno pa vodi Pinter. Drugi je Daniel in čist z zadkom je že Anže. Potem pa se je naredila rahla razlika med tretjim in četrtim. Sedaj je že napad Anžeta na Daniela. V tem trenutku mu še to ni uspelo. Obe rdeči Toyoti. Sedaj prihajamo v to šikano. Iz levega v desni prehod ovinka. Ja, tukaj pa smo sedaj videli napako Primožiča. Bil je rahlo predolg pri zaviranju v ta desni ovinek. Tako je izkoristil priliko županek in prišel pred njega. Sedaj pa vidim, kaj se je zgodilo v tej šikani. Še vedno je Dani na drugo mesto in Anže sedaj prehajate v to štartno ciljno ravnino, kateri bi imel boljši izhod. V tem trenutku je Dani spredaj, ampak Anže ima veliko prednost, kaj ti vozi v zavetarju. Še vidimo še en napad. Ja, napaka Primožiča, še ena napaka Primožiča v tej šikani. Tukaj vidim sedaj zaviran na štartni ciljni ravnini in pa tukaj je bil boljši in drugo linijo vzel Anže Horvat. Sedaj da vidimo ta prehod v drugo. Ja, Anže je tako prišel na drugo mesto, Dani je tik na odbijaču Anžeta. Tukaj sta dirkača en ob drugem, oziroma takoj je Daniel za Anžetom. Rahla napaka Daniela. Dobro pospeševanje iz tega ovinka. Sedaj tudi vidimo, kako Anže drsi. Ampak mislim, da se rahlo že oddaljuje. Tukaj pa sedaj vidimo 8. in 9. mesto, Dani Marakovič na 9. in pa Darinko. Bil je rahlo predolg, Dani je vzel notranjo linijo in tako prišel pred Darinkoja. Tukaj v ospredju še vedno Dani sledi Anžetu. Potem na 7. mestu ima Mitja. Ja, in Mitja težava z zaviranjem pri tej veliki hitrosti in avto mu je kar odneslo. Tako je izgubil eno mesto, tako je tudi Dani prišel mimo Čepina. Tudi približal se mu je zaradi tega Darinko. Potem imamo na 5. mesto Marcela in pa 6. je Primožič. Ja, tudi Marinko iz ovinka malo preveč agresivno nastopalko in ga je odneslo tudi Mitja. Spet bil predolgi in Dani prišel pred Mitjo. Sedaj so tudi tukaj trije na kupu. Tudi tam je malo streslo Danija Marakoviča. Smo že v 7. krogu. Ja, tukaj spet videli smo, kako je odneslo Danija Marakoviča. Še dobro je ujel svoje vozilo, Mitja izkoristil to napako in pa seveda sedaj tudi umazane gume in Danija Marakovič je bil predolg v tem. Najbolje izkoristil to napako, tudi Darinko, kaj je imel boljšo hitrost in to šikano dosti boljše odpeljal. Tako je sedaj Darinko prišel na 7. mesto in pa vidimo, kaj se bo sedaj zgodilo. Na tej ciljni ravnini Mitja Čepin je takoj za Darinkom. Tu je močno zavira in pa napaka. Napaka Mitjo, pri tem je še poškodoval svoje vozilo.
spredaj nič novega, še vedno vozi Pinter pred Anžetom in pa potem Daniel na tretje mesto, Mitja Županek, četrti, peti, kremo, Primožič Klemen. Potem imamo, ja, tukaj smo sedaj videli spet predolgi dani in pa tudi rahla napaka Mitja. Ja, tukaj avtri so res, res močni in pa zadek jim hitro odnese in tudi pri zaviranju avto hitro postane nestabilen, močno zaviranja z velike hitrosti in se takoj pozna in prije do takšnih napad, kot smo tudi sedaj videli v teh 8., 9. krogu v spredju, še brez kakih sprememb, s tem, da sta prva dva se že kar lepo oddalila, najbližje sta v tem trenutku Mitja Županek in pa Klemen Primožič. Pinter z odlično vožnjo, brez napak, prav tako Anže Horvat, ne pozabimo, štartal je iz zadnjega mesta in se že prebil na drugo mesto, potem tretji je Daniel, četrti Mitja Županek, peti Klemen Primožič, šesti Marcel Skerlovnik, sedmi Darinko Skerlovnik, osmi Mitja Čepin s poškodovanim vozilom in pa deveti Dani Marakovič. Sedaj je za nami že polovica dirke. In spet vidimo težavo Mitje na tem močnem zaviranju. Sedaj pa je še vozilo poškodovano, je še toliko večja težava. Mislim, da bi najboljše bilo, da bi se Mitja obiskal boks in vozilo popravil. In tukaj vidimo prvi postanek boksu. Anže Horvat se je odločil za postanek boksu, kjer je zamenjal gume in pa tudi dotočil gorivo. Bomo videli, kam je prišel iz boksa nazaj na drugo mesto, ampak tik za njim je prišel Daniel in še za njim Mitja, tako se sedaj drugo, tretje mesto, tudi vsi dirkači eno v drugem. Sedaj mora že malo paziti, kajti ima sveže pneumatike, ne ogrete in pa tudi stabilnost vozila je pri tem lahko malo težja oziroma bolje avto nestabilen, slabši oprijem. Mora zdržati ta krog, da se gume normalno ogrejajo, potem pa spet napolno naprej. Sedaj ima možnost Daniel, da še poskuša v tem krogu, ampak kot kaže, je že kar lepo odpeljal Anže in tukaj vidimo sedaj sedmo, osmo mesto, da ni in pa Darinko z rahlim dotikom. Ampak vseeno je Darinko v tem še ostal na 7. mesto, ampak sedaj na notranji strani je bil Daniel in prišel mimo Darinka. Smo v 19. krogu od 28. Tukaj dirkači že prehitevajo tekmovalca za en krog. In pa v teh par krogih se ni dogajalo nič, imamo pa v zadnjem krogu najbolj napeto za tretje mesto, kjer Mitja napada Daniela. Še ima čas v tem krogu, da poskuša priti na tretje mesto in tako na podijom. Tukaj je bil rahlo prepozen pri zaviranju, ampak še vedno je v stiku z Danielom. Tukaj ima nekaj težave, ja, in tukaj je sedaj bilo napaka pri zaviranju, je vzel drugo linijo, tako je malo izgubil in sedaj vidimo, že v cilj je prišel Pinter, čestitamo za zmago, kot deveti je prišel Čepin, kot sedmi je prišel Dani Marakovič, tukaj vidimo 2., 8. Darinko in pa na druge mesto Anže Horvat, tretji prihaja v cilj Daniel Vehap. Kot četrti škoda po tej napaki v zadnji krogu, Mitja Županek. Kot peti
Klemen Primožič in pa kot šesti bo prišel še v cilj Marinko Skrlavnik. Tako je tudi so te Turkove dirke zaključene. S tem smo dobili tudi zmagovalca dirke. Danes je to bil Pinter. Skupno zmago meseca pa je osvojil Anže Horvat.